Dobro večer. Včeraj je bila 17. redna seja občinskega sveta Šmartnega pri Litiji. Poglejmo poročilo, ki ga je pripravila naša ekipa. Seja se je pričela s točko poročila o delu župana in občinske uprave v času od zadnje seje. Župan Milan Izlakar je povedal, da pričakuje izdajo gradbenega dovoljenja za šmarsko obvoznico in sicer naj bi ga dobili ravno danes. S tem bodo dani vsi pogoji, da se gradna tako težko pričakovane obvoznice prične. Ta teden je bil sestanek županov občin, v katerih se gradi čistilna naprava z evropskimi kohezijskimi sredstvi na Ministrstvu za okolje in prostor. Tiste občine, ki še nimajo popolne dokumentacije, bodo tako predstavljene v naslednjo finančno perspektivo 2014-2020. Vzrok temu je, da je bilo od skupaj 500 milijonov razpoložljivih sredstev, do sedaj izkoriščenih zgolj 20. Občinski prostorski načrt je v zaključni fazi in čaka na podpis ministra, pri tem pa je Izlakar še povedal, da nekaj črnih gradenj ni bilo možno legalizirati. Sledila obravnava odloka občinskem podrobnem prostorskem načrtu za območje Šmartno-Sever, tretji del, predlog za drugo branje. Odlok sta predstavila Andreja Leskovšek in Andrej Poglajen iz podjetja Aping, ter povedala, da so bili v predlogu za prvo branje izvedeni manjši popravki v smislu uskladitve za zakonodajo, vendar bistvenih sprememb ni bilo. Svetniki so na to odlok brez razprave potrdili. Brez razprave so v nadaljevanju seje potrdili še dva odloka. O ureditvi naselja Razbore in meje med občinama Šmartno pri Litiji in Trebnje v drugem branju in o programu opremljanja in merilih za odmero komunalnega prispevka za območje urejanja Šmartno-Sever, tretji del, v prvem branju. Delo se nadaljevali z obravnavo pravilnika o višini in načinu določanja plač oziroma plačil za upravljanje funkcije funkcionarjev, sejnin članov delovnih teles občinskega sveta in drugih organov občine Šmartno pri Litiji ter o povračilu stroškov. Carmen Sadar je uvodoma povedala, da je glede na sprejete ukrepe za racionalizacijo poslovanja občine pripravljen predlog, da se sejnine znižajo za 50%. Tako bi sejnine po novem namesto 312 evrov na sejo znašale 156 evrov bruto, ukinejo pa se tudi potni stroški. Predsednik nadzornega odbora Jože Perme je povedal, da so pravilnik obravnavali tudi na seji in da je bilo sprejeto stališče, da bi morali biti plačani tudi člani nadzornega odbora in tudi on kot predsednik, kar prejšnji pravilnik ni določal. Sadarjeva je še povedala, da je pravilnik povsem v skladu z zakonodajo in zakonom o upravljanju javnih financ. Predsednik odbora za finance Franc Props je dejal, da je leta sprejel sklep, da je predlagano znižanje za 50% preveliko in da predlagajo, da se sejnine znižajo za 25%. Sledila je razprava, v kateri so svetniki menili, da za svoje odgovorno delo morajo biti nagrajeni. Franc Jaklič pa je predlagal, da se zaradi še nekaterih nejasnosti in uskladitve z nadzornim odborom ta točka umakne z dnevnega reda. Župan je Jakličev predlog dal na glasovanje in svetniki so ga potrdili. Tako bodo sejnine še naprej ostale nespremenjene. V nadaljevanju seje so obravnavali letni program športa za leto 2013 in ga potrdili, kakor tudi posamični program razpolaganja s stvarnim premoženjem občine Šmartno pri Litiji. Osma točka so bile kadrovske zadeve. Svetniki so potrdili imenovanje Joži Volk za nov petletni mandat direktorice javnega zavoda Bogenšperk in Katjo Kragelj za predstavnico ustanovitelja v svet javnega zavoda Knjižnica Litija. Sledilo je še poročilo o delu nadzornega odbora, zatem pa še pobude in vprašanja svetnikov. S tem je bil dnevni red 17. redne seje izčrpan. V sredo je bila pri elektronadzorništvu na Ježi v Litiji otvoritev 2x po 110-kilovatnega daljnovoda Beričevo-Trbovlje. Investitor družba Eles ga je zgradila v rekordnem času, kar pol leta pred rokom. In to kljub zahtevnemu terenu, saj večina trase teče prego hribov skozi pet občin dol pri Ljubljani, Litija, Moravče, Zagorje ob Savi in Trbovlje. Vrednost investicije je bila 16,7 milijonov evrov, nov daljnovod pa je še posebej pomemben za Litijo, saj je bilo do sedaj veliko nihanj napetosti, izpadov in okvar. Celotno litijsko omrežje je že priključeno na nov daljnovod. Moram reči, da sem izredno zadovoljen, saj je ta investicija končana pred rokom, kar pomeni, da je objekt šel prej v pogon, prej bo začel nositi sredstva nazaj, katera smo vložili v to gradnjo.
Moram reči, da posebnih težav ni bilo, da so se sprot reševala na terenu. Jaz mislim, da ta ekipa, ki je delala na tem projektu, je bila izredno uspešna. To se že vidi po tem, da seveda niso prekoračali predračunov, tisti, ki so bili postavljeni v začetku, da so uspeli to narediti pred rokom, kar pa vedno pomeni, da je seveda račun na koncu manjši. Zagotovo pomeni otvoritev 2x110 kilovoltnega daljnovoda zelo veliko pridobitev za Litijo, za njeno gospodarstvo in za konkretno tudi za vsa gospodinstva v občini in tudi širše. Dejansko, da je ta daljnovod zdaj novo perspektivo za razvoj gospodarstva, višjo kvaliteto življenja, hkrati pa tudi možnost, da se na ta daljnovod naveže tudi pridobljena bodoča nova energija iz hidroelektrarn, zato bi želeli, da bi prišlo do podpisa koncesijske pogodbe za samo izgradno čim prej. V četrtek je bil v prostorih restauracije Valvazor regijski posvet zadružnikov Kamniško-Zasavske in Gorenjske regije. Udeležili so se ga člani upravnih in nadzornih odborov zadrug, zaposleni v zadrugah in predstavniki Ministrstva za kmetijstvo in okolje. Osrednje teme posveta so bile skupna kmetijska politika do leta 2020, aktivnosti ministrstva v letu 2013, možnosti sodelovanja zadrug na področju gospodarjenja z gozdovi in predstavitev poslovnih podatkov zadrug. Ja, vsako leto Zadružna zveza organizira regijska srečanja na aktualne teme v kmetijstvu in zadružništvu. In ker je bilo v Zadružni zvezi v lanskem letu opravljene volitve v upravni odbor in organe Zadružne zveze, sem na teh volitvah bil izvoljen kot koordinator te Kamniško-Zasavske regije in seveda tudi kot član upravnega odbora Zadružne zveze. Ta vsakoletna srečanja nekako se odvijajo v na določenih breku okoljih. Lanskem letu je bilo to v Hotavljah, to se pravi na območju Gorenjske regije, letos seveda pa na območju Kamniško-Zasavske regije in ker sem jaz kot predsednik te regije to pot nekako prevzel kot gostitelj te regije. Pogovarjamo se o aktualnih temah, predvsem te žgoče teme, ki tarejo kmetijstvo in seveda tudi zadružništvo in te teme so vedno dobrodošle. Ja, mi računamo, da bi ta finančna sredstva ne bila zmanjšana do leta 2020. To je ključno, kaj se bo tukaj zgodilo, kaj ti subvencije predstavljajo 60% realnega dohodka na naših kmetijah. In če bi prišlo do bistvenega zmanjševanja, bi bile naše kmetije ogrožene. Ravno v tem času se v Evropski uniji, torej v Bruslu, intenzivno pogajamo tako na nevladni ravni, kot tudi minister in pa vladni predstavniki na vladni ravni, da bi pač ta sredstva nekako ostala. Na več ne moremo pričakovati, da bi bilo, želeli bi pa, da v tem obsegu, kot je zdaj, tudi to ostane in te smeri nekje tudi pričakujemo, da bi bil izid pogajanj za Slovenijo. Slovenija je tretja najbolj gozdnata država v Evropski uniji. Imamo izjemno veliko gozdne mase, zadnja leta ugotavljamo, da se seka bistveno manj kot je gozdni prirast in tu ugotavljamo, da bi morali z gozdovi bistveno bolj umno gospodariti, kajti to bi lahko predstavljalo nek dodatni dohodek za naše kmetije. Podariti pa moramo, da je tu bila v preteklih letih povzročena velika škoda, torej tisti, ki so vlastninili ta gozdna podjetja, tisti, ki so vlastninili to lesno predelavo, so očitno slabo gospodarili, večinoma tega je propadlo, zaradi tega je pač tudi izgubilo delo ogromno število zaposlenih in to se pozna tudi na zadrugah, tudi na kmetijah, da potem kmetje tudi manj sekajo, ker dejansko ni kam prodati, nekaj se proda v izvoz in tu bi morala država Slovenija neko novo tudi usmeritev dati, mogoče kakve spodbude, da bi se ta lesna industrija ponovno postavila na noge. Tu izgubljamo ogromno. Je ta huda recesija in težave se odražila tudi pri vas? Če pogledamo celotno zadružni poslovni sistem, lahko vidimo tudi, ko smo predstavili te podatke,
velika večina zadrug kljub tej krizi deluje pozitivno, seveda smo maksimalno zmanjševali stroške. Kar se tiče števila zaposlenih, smo mi v tem prikazu desetletnega obdobja, to moram povedati, da v kmetijstvo iz enega leta v drugo leto podatki ne povedo veliko. Ali gledamo kmetijo, ali zadruge, ali kmetijstvo kot celoto, je eno desetletno obdobje tisto, ki da realno sliko. In realna slika tega našega zadružništva v Sloveniji je takšna, da smo v desetih letih podvojili promet na zadrugo, od 4000 zaposlenih zmanjšali na 3000, Število članov je tudi nekoliko upadlo, ker tisti manjši opuščajo, drugače pa nekako v inputu, outputu, v kmetijstvo zadruge predstavlja 80% vsega prometa, torej smo en ključni element razvoja kmetijstva in podeželja v slovenskem prostoru. Tokratna približevanja, ki so bila ta torek z gostjo dr. Manco Košir, so privabile rekordno število obiskovalcev. Tako je bil modri salon kulturnega centra na stavbah povsem poln, gostja pa se je izkazala s svojo iskrivostjo, izjemno energijo in dobro voljo. Pogovor je tekel predvsem o človeških vrednotah, pozitivnemu razmišljanju in njenih osebnih pogledih na življenje. Jaz so živa, moram reči. Najbolj sem lahko živa prav v takih srečanjih, kjer sem imela tako imenitnega sogovornika, kot ste vi, in kjer so bili tako čudoviti ljudje, ki so prišli poslušati pogovor o življenju v bistvu, ne o kakšni stroki, ampak o tem, kako biti. In jaz sem najmočnejša kot pričevalka življenja, ne, in to najraje tudi počnem, da pripovedujem iz sebe o svojih dogodivščinah, za kar ste mi dali dovolj prostora in ljudje so zelo lepo vibrirali s to živostjo, tako da smo se vsi povezali neko skupnost in mislim, da so zdaj vsi dobre vole, ko so šli od suki. Kaj trenutno počnete? Seveda poleg vaših številnih humanitarnih dejavnosti, ampak verjetno nastaja še kaj novega tudi. Ja, zagotovo še sama ne vem, kaj nastaja, ampak zdaj najprej počivam po tem koncertu, ki je bil res naporen 2 meseca, dneve in noči. V soboto smo imeli v operi gala koncert za dobrodelni za hišo hospica. Hiša hospica bo ostala odprta, zato smo si vsi prizadevali in to je za mene nekaj tako veličastnega, da vidim sad tega našega skupnega prizadevanja in toliko sem svojo energijo to vložila, da moram zdaj res se malo spočiti. Teden, ki je pred nami, se bo odvijal v znamenju pusta in kulturnega praznika. Prireditve se bodo pričele že na debeli četrtek. Organizatorji pravijo, da bo letošnje pustovanje v Litiji še boljše, kot je bilo lansko, in da so priprave v polnem teku. Mislim, da se kar dobro pripravljamo, ni še vse pripravljeno, aktivnosti potekajo in naslednji teden začnemo z pustovanjem 2013 v Litiji. Mogoče bi povedala, da začnemo s četrtkom, tako kot že v lanskem letu, kjer bomo predali občinsko oblast pustnim maškaram. To se bo dogajalo ob 12. uri na prostoru pred centrom Merkurja. Potem bojo pustne maske skupaj s kurenti, kot gostujočo skupino, obšle po ulicah Litije in se potem odpravile tudi na obisk v dom Tisje. Tako bomo ta četrtek zaključili in nadaljujemo potem, tako kot lansko leto, v soboto, dopoldan že živ žavom in pa z tekmovanjem za najpustni krof. To se bo vse dogajalo že v Šotoru, pri trgovskem centru na Ježi in pa seveda potem povorka ob 13. uri po mestnih ulicah, z začetkom pri Plečnikovem spomeniku in potem vse preko Rozmanovega trga do trgovskega centra na Ježi. No, kot novost pa moram za letos še omeniti, da bo tudi mladina pripravila svoje pustovanje tudi v Šotoru in sicer v petek zvečer ob 10. uri pa tja do zgodne jutranje ure. Kaj pa bo rdeča nit letošnjega karnevala? Bo to ponovno aktualno politično življenje? Letos ni bojazni za dobre vsebine našega pustnega karnevala, ker vemo, da želimo graditi prav na teh politični vsebini in mislim, da je letos dogajanje v naši državi tako raznovrstno, tako bučno, da bomo vse to uporabili tudi v naši pustni povorki.
Kako pa je z obiskom prireditev, so brezplačne? Vse prireditve so brezplačne in seveda iskreno povabljeni vsi prebivalci naše občine, pa upam tudi, da bodo prišli obiskovalci tudi v drugod. S 14. krogom se je končal redni del prve slovenske malonogometne lige. Litijani so potrdili prvo mesto po rednem delu z zmago, skupaj 11 zmag, en remi, dva poraza, proti Vuku Ljubljana. 8-4 je bilo na koncu. Domači trener Tomi Horvat je ponudil priložnost mladim igralcem. Litijani so bili veliki favoriti in že pred srečanjem neposredno uvrščeni v polfinale. Kljub temu so tekmo začeli v svojem slogu in hitro povedli, ko je v četrti minuti zadel Pertič. Do konca prvega polčasa so domačini zadeli še 4-krat, strelci so bili novinec Jandrič, Bučar, Radonjić in Matevž Osredkar. V 5. minuti drugega polčasa so prvič zadeli tudi gostje, zadel je Totošković. Tomi Horvat je predvsem v zadnjih 10 minutah več priložnosti ponudil mladim igralcem in dvema novincema, Jandriču in Osojniku. Smo pa v tem delu srečanja videli še 6 zadetkov. Za domače je 2-krat zadel Igor Osredkar, en gol pa je z avtogolom na konto domačih prispeval še Artner. Za goste se je med strelce še 2-krat upisal Totošković, en zadetek pa je iz najstrožje kazni prispeval še nekdani Litijan Drobnič. V polfinale sta se neposredno prebila Litija in Dobovec Trgovina Jagr. V četrtfinalu bomo spremljali obračuna Puntar Vuko Ljubljana ter Oplast Bronx. V drugo slovensko malo nogometno ligo se selijo Slovenske Gorice. Nazarje Glin pa bo svoj prvoligaški status reševal v obračunu z drugo ekipo druge lige. V litijski športni dvorani je v soboto potekala tekma med košarkarji Litije in košarkarji Kopra. Domači so že pred tekmo zaslutili svojo priložnost, saj so košarkarji Kopra v litijsko dvorano prišli oslabljeni in le z 8 igralci. Prva četrtina je bila zelo izenačena in šele ob koncu si je Litija priigrala prednost 19-14. Po zaslugi razpoložene trojice Hren, Ovnik in Panič se je tudi prvi polčas končal s 5 točkami prednosti domačih. Pri Kopru je najbolj izstopal Prole, ki je v prvi polovici tekme dosegel kar 19 točk. V nadaljevanju srečanja so domači v 24. minuti prednost povišali na 46-37, vendar je Koper znižal na 48-43. Litija je nato po uspešnih akcijah Tuška, Ovnika in Hrena z delnim izidom 12-0 ob koncu tretje četrtine vodila že 62-47. Koper je izgledal izgubljen, saj tudi Prole ni bil več tako učinkovit, vendar je nato ponovno prišlo do velikega padca v igri Litijanov, ki so v 6 minutah zadnje četrtine dosegli le 6 točk. Ob tem velja omeniti met mladega Ambroža Kajtne, ki je v zadnji sekundi napada iz zelo težkega položaja zadel trojko. Pri malo številnih, vendar zelo borbenih gostih je nato začel zadevati Markič in v 36. minuti je Litija vodila le še za 5 točk. 68-63. Sodnika Čehič in Kosmač sta se s svojimi nerazumljivimi odločitvami vse bolj izgubljala in sta Litijanom do 36. minute dosodila kar 22 osebnih napak, gostom pa le 10. V zaključku tekme je pomembne točke dosegel Panič in 42 sekund pred koncem je Litija vodila 72-63. Takrat sta sodnika še enkrat več razburila domače navijače, ko sta dosodila osebno napako Tušku. Vendar tudi to ni več moglo preprečiti zaslužene 4. zmage Litijanov v letošnjem prvenstvu. Končni rezultat je bil 74-68 za domače košarkarje. V nedeljo bo pred pomnikom Geos na Zgornji Slivni tradicionalna prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku. Letošnja bo že 28. po vrsti in tudi tokrat se bo odvila na prostem, ne glede na vremenske razmere. Ravno to je odela posebno in edinstveno, ki pri nas ni para. Slavnostni govornik bo predsednik Društva slovenskih pisateljev, dramatik, esejist in prevajalec Veno Taufer. V kulturnem programu bodo sodelovali baritonist Darko Vidic, moški pevski zbor Geos in člani družinskega gledališča Kolenc. Pričetek prireditve bo ob 13:30. Javni zavod za kulturo vabi najmlajše na otroško matinejo na odlično lutkovno predstavo Zimska pravljica, ki jo bo izvedlo gledališče Frufru. Predstava bo v soboto, 2. februarja, v Kulturnem centru Litija.
V četrtek 7. februarja na predvečer slovenskega kulturnega praznika ste ob 20. uri vabljeni v Kulturni center Litija na osrednjo občinsko prireditev ob kulturnem prazniku. Nastopili bodo zbor svetega Nikolaja Litija, skupina Melina iz Ljubljane in pianist Jani Slimšak. V ponedeljek 11. februarja ob 19. uri pa ste vabljeni na že druga približevanja letos in sicer bo tokrat gost magister Goran Klemenčič. Knjižnica Litija vabi v četrtek 7. februarja ob 18. uri v krajevno knjižnico Šmartno. Ob kulturnem prazniku bodo odprli razstavo Mala Lila se predstavi. Mala Lila je likovna skupina za otroke, ki deluje pod okriljem društva Lila. Delujejo že tretje leto. Otroci bodo razstavljali dela, ki so nastajala od jeseni 2012. V kulturnem programu bodo nastopili učenci glasbene šole Litija Šmartno. Toliko za nocoj. Lep večer in lahko noč.